Gotovo je ena najaktualnejših tem tudi nedeljski referendum, ker se bodo volivke in volivci odločali o tem, ali bo šel v uveljavitev zakon o lastninskem preoblikovanju zavarovalnic, ali pa bodo državljani ta zakon zavrnili. In torej na nek način za nekaj časa spet onemogočili lastninsko preoblikovanje zavarovalnic. Ko je Državni zbor Republike Slovenije na svoj 28. seji 11. septembra letos na podlagi odločitve Državnega sveta Republike Slovenije ponovno odločal o zakonu o lastninskem preoblikovanju zavarovalnic, je predstavnik Državnega sveta v obrazložitvi njihove odločitve med drugim povedal, citiram, Državni svet, kot veste, nima kakšnih političnih ambicij, je predvsem konstituiran v smislu zastopanja civilne družbe in zastopanjem interesov državljanov. Konec citata. Mi pa dodajamo, ja, tako bi moralo biti, vendar pa v mandatu te vladne koalicije, se pravi v obdobju približno zadnjih 3 let, prav politične ambicije Državnega sveta prihajajo v ospredje. Predstavnik Državnega sveta tudi navaja na tej isti seji. Državni svet se ne spušča v rešitve tehnične narave, kako bi izvedli privatizacijo oziroma kako bi uveljavili upravičenja za fizične osebe, ampak predlaga Državnemu zboru, da to vrstno problematiko razreši na tak način, da določi obveznosti oziroma postopek v posebnem zakonu, ki je predviden bil v prejšnjem zakonu. Konec citata predstavnika Državnega sveta. In ravno tu je največji problem. Včasih pravimo, problem je v detajlih, hudič leži v detajlih. Se pravi, Državni svet se distancira od tehnične, to pomeni praktične rešitve lastninskega preoblikovanja zavarovalnic, oziroma se distancira od te rešitve, kako naj bi fizične osebe kot upravičenci sodelovali pri lastninskem preoblikovanju zavarovalnice Triglav. Predvsem to zavarovalnico izpostavljamo. Rad bi uvodoma povedal, da ne gre za nikakršno delitev delnic, brezplačno delitev delnic fizičnim osebam, ki itak jih njihovega registra, njihovega nabora ne vemo. Še manj pa gre za kakšno delitev denarja, gotovine, kot to nekateri, ki propagirajo, da je potrebno na referendumu glasovati proti, tudi razširjajo. Zato mi trdimo, da eventualna zmaga Državnega sveta z referendumsko zavrnitvijo vladnega zakona o lastninskem preoblikovanju zavarovalnic ne bo v interesu državljanov. Mogoče samo bi rad pojasnil, zakaj pravzaprav zavarovalnice še niso lastninjene. Zavarovalnice niso bile lastninjene po zakonu o lastninskem preoblikovanju podjetij, enako tudi ne banke in ne igralnice, na podlagi katerega je dobilo znane lastnike okoli takrat 1300 nekdanjih OZD-ev oziroma organizacij združenega dela ali družbenih podjetij. Pri lastninjenju družbenih podjetij smo sodelovali vsi državljani z brezplačno prejetimi certifikati za del vrednosti družbenega kapitala. Certifikate smo prejeli v letu 1993, višina prejetega zneska posameznega državljana pa je bila odvisna od naše tedanje starosti. Razdelitev certifikatov tako ni imela podlage v prejšnji družbeno-ekonomski ureditvi. Kakšno rešitev je našla sedanja vlada in jo dvakrat potem potrdil tudi Državni zbor za uresničitev upravičen fizičnih oseb v lastninjenju zavarovalnice Triglav delniške družbe. Z zakonom, ki je predmet referendumskega vprašanja, je sedanja koalicija odločila, da delež 35,25% celotnega kapitala zavarovalnice Triglav ostane v upravljanju KAD. Vsa upravičenja iz tega kapitala, to pomeni dividende, kapitalski dobički, tudi kupnina, pa pripadajo pokojninski blagajni in tako koristijo upokojencem in hkrati aktivni generaciji, ki
ki bo za dohodke iz tega kapitala posredno plačevala manjše prispevke za pokojninsko invalidsko zavarovanje. Tudi ves ostali kapital, s katerim upravlja danes kapitalska družba in izvira iz 10-odstotnega nekdanjega kapitala družbenih podjetij, mu je bil dodeljen v upravljanje z enakim namenom oblikovati dopolnilni vir pokojninske blagajne. Zakaj bomo v nedeljo na referendumu obkrožili za? Se pravi, za uveljavitev zakona, ki ga je že dvakrat potrdil državni zbor. Zato, da zagotovimo dolgoročni dodatni vir za pokojnine vseh upokojencev. Vemo približno, kakšno je to število danes, kakšno bo jutri. In to število je približno tudi primerljivo z številom upravičencev, zavarovancev, fizičnih oseb, ki so leta 90 v zavarovalnici Triglav imeli kakršnokoli zavarovalno polico. Drugič, zakaj za na referendumu? Zato, da posledično zmanjšamo ali vsaj ne povečamo plačevanja prispevkov za pokojninsko blagajno vsem delovno aktivnim državljanom. Tretjič, zato, da ne bo potrebno zaposliti in plačevati državnih uradnikov za vodenje večletnih postopkov dokazovanja upravičencev o nakupu delnic in povzročati nesorazmerno visokih stroškov. To, kar pravzaprav želi državni svet. Četrtič, zato, da ne povečamo dela sodišč in njihovih sodnih zaostankov, kar spet na nek način želi državni svet. Petič, zato, da čim prej vzpostavimo tako lastniško strukturo zavarovalnice Triglav, ki bo zagotavljala njeno dolgoročno uspešno poslovanje. Šestič, zato za na referendumu, da onemogočimo prekupčevalce z delnicami zavarovalnice Triglav. Sedmič, zato, ker vemo, da delnic zavarovalnice Triglav ni mogoče brezplačno razdeliti, prav tako pa tudi ne obogateti, od pravice do nakupa povprečno 2,5 delnice na vsakega njenega zavarovanca iz leta 1990. In osmič, zato ker želimo podpreti odločitev, ki bo koristila, resnično smo prepričani, koristila večini državljanov in med njimi ne bo delala neupravičenih razlik. Mi tudi mislimo, da državni svet, da se državni svet ni dovolj globoko posvetil sami problematiki lastninskega preoblikovanja zavarovalnic in zato njihove, ocenjujemo, da njihove želje, njihovi predlogi enostavno niso realni. To je zdaj čisto druga zgodba, vezana pa tudi na nedeljske predsedniške volitve. Če dovolite, samo še dva stavka. V zadnjem času poslanska skupina Nove Slovenije z velikim razočaranjem ugotavlja, da se je v času predsedniške kampanje hotelo strani določenih političnih analitikov marginalizirati vlogo osamosvojitve Republike Slovenije. In s tem seveda tudi posledično takratnega predsednika vlade, gospoda Lojzeta Peterleta, ki je osamosvojitveni projekt tudi vodil. Nas resnično takšne izjave nekaterih skrbijo, ne nazadnje, samo nekaj let imamo to ljubo državo, samo 16 let, ki so si jo želeli, ki si jo slovenski narod želel pravzaprav tisoč, morda nekaj več let. Nekateri danes praznujejo, nekatere države praznujejo visoke, okrogle ali kakšnekoli obletnice, tudi tisočletnice lastne države, mi pa, kot da smo po 16 letih pozabili na to, da so se pred 16 leti uresničile tisočletne sanje slovenskega naroda. In zato strogo obsojamo takšne izjave. Mislimo, da bi prav nasprotno se morali na tem projektu, ko smo Slovenci na plebiscitu tako zelo stopili skupaj,
da bi se na tem morali učiti, da bi nas to moralo v prihodnje tudi združevati.